Taka strokovna druženja so namenjena izmenjavi izkušenj. Vsakič izberejo osrednjo temo. Letošnja je bila posvečena vrednotenju kulturne dediščine. Vrednotenje seveda je ena najbolj pomembnih konzervatorskih opravil, s katerimi seveda lahko določamo vrednost dediščine. To pa je pomembno seveda za vsa nadaljna konzervatorska opravila, odločitve, ukrepe. Državi pa seveda omogoča načrtovanje razvoja in seveda neke kulturne politike na tem področju. Prvi simpozij se je odvil pred več kot 20 leti na pobudo hrvaške konservatorke etnologinje Ane Mlinar in njenega novomeškega kolega Dušana Strgarja. Njuno vodilo je bilo, da meje novonastalih držav ne smejo postati ovire v skrbi za kulturno dediščino. Stručni skupovi, 7 do sada, so rezultirali sad 6 zbornika, to su knjige u kojima je 200 referata, izlaganja, koji danas mogu biti jako korisna stručna literatura i učenicima, i studentima, i imaocima, i majstorima. Prinašajo namreč konkretne napotke in izkušnje o obnovi stavb, gospodarskih poslopij, sušilnic sadja, izdelovanju paške in idrijske čipke ter še mnogo čem, kar je treba ohranjati za naslednje rodove.